Vodena meditacija, povezovanje za svojo lastno dušo in stopom v haro, je namenjena vsem tistim, kateri želijo na svoji duhovni poti doseči maksimum. Prav tako ta meditacija je namenjena individualni uporabi in brez pisnega dovoljenja avtorja je ni dovoljeno javno predvajati. Uporabljate jo izključno svojo lastno odgovornost. Kaj ti lahko vam spremeni življenje. Zapremo oči in naredimo globoki vdih in izdih. In naredimo še en globok vdih in izdih. In vso našo pozornost preusmerimo na naš dihalni ritem, na vdih in izdih. Vsa naša pozornost je preusmerjena na naš dihalni ritem, na vdih in izdih. Z vsakim trenutkom, z vsakim vdihom in izdihom se pričenja naše telo sproščati in umirjati. Najprej se sprostijo naša stopala. To naši gležnji, kajti zavedamo se, da vse se odvija popolnoma avtomatično in brez kančka napora. Naša kolena so popolnoma sproščena. Kakor tudi naša trtica. Vsa naša pozornost je preusmerjena na naše dele telesa, kako se z vsakim trenutkom vedno bolj in bolj sproščajo. Kajti zavedamo se, da vse se odvija popolnoma avtomatično in brez kančka napora v naše najvišje dobro. Naši boki so popolnoma sproščeni. Dlani se pričenjajo sproščati. Zapestja, komolci in ramena postajajo vedno bolj in bolj lahkotna. Kako da bi vsa bremena padla iz njih stran. Naša celotna hrbtenica je popolnoma sproščena. Kako tudi naš vrat se pričenja sproščati z vsakim trenutkom vedno bolj in bolj. Z vsakim dihom in izdihom smo vedno bolj in bolj sproščeni, umirjeni ter lahkotni. Kajti zavedamo se, da vse se odvija popolnoma avtomatično in brez kančka napora. Naše obrazne mišice so popolnoma sproščene. Tako tudi naše celotno telo. Z vsakim vdihom in izdihom smo vedno bolj in bolj sproščeni, lahkotni in umirjeni. V našem telesu zaznavamo sproščenost in umirjenost. Z vsakim trenutkom vedno bolj in bolj. Kajti zavedamo se, da vse se odvija popolnoma avtomatično in brez kančka napora. Kajti bolj ko mineva čas, z vsakim trenutkom
trenutkom smoljeno bol in bolj sproščeni in počasi se počenjamo premikati v naše središče, v naše jedro, v našo haro, v naš pleksus, območje našega trebuha. Lahko gremo po stopnicah navzdol, lahko gremo z liftom, lahko enostavno se prepustimo padanju v naše središče, kajti zavedamo se, da vse se odvija popolnoma avtomatično in brez kančka napora. In bolj ko mineva čas, vedno globje in globje in globje, prehajamo in prihajamo v naš center, center našega domovanja, center domovanja naše duše. In ko prispemo, se prepustimo občutkom, ki nas obdajajo, lahkotnosti, ki je okoli nas, kajti zavemo se, da smo prispeli domov, v naš center, odkoder izhaja vse, v center, kjer je doma radost, veselje, sreča, obilje vsega. Dovolimo si občutiti vse te občutke skozi naše telo, skozi vsako našo celico, ki nas napaja z vsakim trenutkom močneje in močneje. Kaj ti dovolimo se spomni, od kje prihajamo, kdo smo in kakšen je naš namen v tem življenju. Dovolimo si spoznati lekcije in naloge, ki jih imamo za upraviti, za razumeti, za predelati. Dovolimo si, da smo. Dovolimo tem občutkom, da nas preplavijo. Dovolimo tem spoznanju. Dovolimo tem zavedanju. Dovolimo zavedanju, da smo eno z vsem okoli nas. In sedaj si namenimo trenutek in spoznajmo, kdo smo v resnici. Kakšno je naše poslanstvo? Kakšna je naša naloga? Kaj je tisto, po kar smo prišli? Kaj je tisto, kaj imamo za razumeti, ali oprostiti, ali sprejeti. Bodimo pozorni na slike, na občutke, na dogodke, na okolico, v kateri se nahajamo. Kajti zavedajmo se, da vse se odvija v naše najvišje dobro in vse se odvija popolnoma avtomatično in brez kančka napora.
sedaj, ko smo spoznali naš pravi dušni namen. Namen, kam gremo, namen, kaj je za nas najbolje v tem življenju. Namen, s katerim se imamo nekaj za naučiti, namen, s katerim imamo določene stvari za spoznati. Se počasi zahvalimo za to potovanje in preusmerimo našo pozornost na naš dihalni ritem, na naš vdih in izdih, kajti zavedamo se, da vse se odvija popolnoma avtomatično in brez kančka napora. In bolj ko mineva čas, z vsakim dihom in izdihom se vedno močneje in močneje zavedamo našega telesa, okolice, v katerem se naše telo nahaja. Zavedamo se bitje našega srca, našega utripa, kajti zavedamo se, da vse informacije, katere smo prejeli, so del nas in vedno bodo del nas. In kadarkoli in kjerkoli že bomo, se lahko vedno vrnemo. Zavedamo se celotnega našega telesa, vseh naših udov, stopal, rok, dlani, glave, trebuha, hrbtenice, našega celotnega telesa.